srečanem dogodku. Položili bomo temelj kamen. Izgradnja razdaljino transformatorske postaje Litostroj je bila študijsko utemeljena z naslednjimi dejstvi. Razbremenila bo razdaljino transformatorsko postajo Šiška, ki je največja distribucijska razdaljino transformatorska postaja, ker je seveda locirana na največjem industrijskem slovenskem podjemu. Na preskrbovalnem področju Šiške, Litostroja in Vižmari bo omogočila nadaljni razvoj storitev in gospodarstva. Nekoč čez 20-30 let bral časopise, bo pisalo, danes je bil položen temeljni kamen in 1. maja 2009 bo objekt stal in bo funkcioniral. To je že napoved, da je nekaj početi si, kaj se to izvaja. Tako jaz sem pripričan, da gospod predsednik uprave ima tako dobre sodelavce, da to sploh ne bo vprašanje, celo bojo presenetili in bili pred roko. In posebno veselje je še, da ob takih dogodkih nekako imam izjemno osebno veselje, da lahko govorimo o novih objektih, o novih pridobitvah, o sodelovanju in ne o raznih aferah, ki so sploh moderne zadnje čase. Sam bi rekel, da se tu kaže, kako je dobro sodelovati med podjetji, ki so vlastni države Slovenije, mesto občino oziroma lokalno skupnostjo, kajti sploh ni pomembno, kdo je ki lastnik, važno je ki se storitev, ki jo dobijo občani in ta objekt bo ostal v Ljubljani, ne gre do lastnik in nihče ga ne bo to odnesel. Tako da sem jaz vesel, ta objekt je sploh pomemben za sploh ta konec Ljubljane, ki je v izgradnji, kot sami veste, malo kilometrov tu, ne, kilometr in pol bo nastal novi športni center, ki vsebuje stadion 60.000 sedežev, športno dvorano 12.000 sedežev in kar je zelo pomembno, zraven bo še trgovski center 100.000 kvadratnih metrov. Se pravi, da je ta objekt nujno potreben, poleg ceste, ki bo nova vezana. Da gremo športom, vas bomo razveselil še eno zadevo. Danes bomo čez 1 uro objavili, da je Ljubljana dobila Final Four za košarko, NLB ligo, ne, tako da bo Olimpija igrala doma in bomo mi kot prijatelji ne premagali tako moji prijatelji Srbije, Partizan, kot moji prijatelji Hrvaška, Zadar, prvaki.